Ik heb ook een koudje draaien. Эти людики мои брать то хупа ко своя жена. О, скоро гадишь я. Tole zgodbo, ki smo načeli včeri z tem kinom, ki isti film igra že 26 let, ta zgodba naj jo je toliko navdušila, da sva rekla, stari, to pa morava iti pogledat, kjer film si zasluž, da se predvaja že 26 let, ker to mislim, da tudi največja uspešnica Titanic nima te časti. Tu tiket, ja. 80 rupis. For two. Se pravi, manj kot 1 euro bova dala za obe vstopnici. How long is the whole movie? 28 years. 28 years. Ah. Kakšen volk v enem kazinoju. To so zdaj ta vrata, v zgodovino. A uživaš? To je dobro, ne? Stari, to pa je bil Bollywood. V polnem pomenu. Sam način, kako oni igrajo v tem filmu, kot ena risanka. V bistvu je značilno za bollywoodsko industrijo, da večino filmov delajo tako kot nek musical, ne? Aha, aha. In vedno plešejo in pojejo in tako in je ful enega optimizma noter, kar mi je všeč. Pa z vsemi temi mimikami ful pretiravajo, skozi se. Ja, ja, ja. Mi da bi ja, zdaj tako govorili, lahko. Ja, tako so malo Kenny otroca, ne? Ja, ja. Se pravi, ta film se v tem kinu predvaja že 28 let, kar je skoraj toliko kot jaz. In moram reči, da drugače sem videl nek potencial v njemu in se mi zdi, da je neka dobra zgodba vzadi, duhovit je pa ful dober, ker malo govori o hindujsk, malo pa tudi angliško. Pa še eno stvar bi rad podaril, upam, da si zasledil, kakšen vonj je imel. Meni je bilo tako, kot na enemu avtobusu, ampak res starem avtobusu. Tako malo po enih nogah, ali ne vem po čem. Vsi pomembni dogodki so vsi navijali in vpili zraven. Ja, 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 ja. Zraven, ko so se one dva poljubila, so cela dvorana, zraven. Dobro je, vsi sodelujejo. Toliko sem si želel kaj več povedati o Bollywoodu in iti tudi pogledati kakšne njihove studije, ampak nama ne dopušča čas, zato ker imava čez neki ur že vlak. Ampak tega ne smem spustiti, da je Bollywood filmska industrija in je večja od hollywoodske industrije na leto sproducira med 1500 in 2000 filmov. Izhajajo pa v več kot 20 jezikih in je to hkrati največja filmska industrija na svetu. Ker kaj je povcem dobro, le to. Do you know this song? This is a Punjabi song. Is it Punjabi? Punjabi. Ah, you don't understand? No problem. But do you understand Punjabi? No. It's the same language. No problem. Imaš kakšen komentar na ta promet? Ja, ne vem, težko bi se človek navadil, klele živeti. Ker to je pa skozi pod nekem stresu moraš biti, da klele voziš. Ampak tudi malo zgubi pomen ta hupa, ne? Meni se tu zdi, če vsi skozi hupajo, pa itak ne slišaš več hupe in je brez veze spok, da hupaš. Mila se skozi taksi vozva in to je 20 minut, pol ure, pa ne vem, če so dali že več kot 2 evra. Ja, ful je poceni. Ful je poceni. Hello, hello! My friend, 300. It tomorrow holy festival. 300. Kdaj bi bil dinner? On je pa rekel svesto. Ja. Ok. Bolj malo ti ga bude. Ja, upam se malo strgat. Joj, ti si preparil štrik. O, vidaj. 100% mi glih ne zgleda, ampak... Hello, my friend.
Is possible some Indian music? Yeah. Yes, good music. Sva na najin peron, odkoder mava zdaj 17-urno pot z vlakom. Sva pa tako pametna, da sva si pozabila kupiti kakšno malco pa vode za sabo, tako da bova probala zdaj na te trafiki na postaji. Predvsem ni bilo časa, ne, je bilo tako napet. Ja, skozi se je jelo na špana, to je noro. Gospod ni prvi na najini poti, ker nama je kar prostovoljno dal telefonsko, da ga ne pokličava. Če bo rabila kakršno koli pomoč, res so toliko odprti in vsak kar vpraša, a vam lahko pomagam. Hello. Okay, hello. Spoga ne vidim iz tega človeka v glavo. Kek bi tu ala? Da to bi odbiti, da to bi odbiti. Vemo se. Hello. Hello. Can we take this? Can you? Pa tudi vidim, da nisi več ti na vrsti. Ja, ne vem. Bel sem že prej na vrsti, pa sem nekaj prihtel. This one. Kakar en meter je to dano. And one this. Sred sem zgubil mesto v vrsti. Usredna kupa. Hello, and this one. And this one. And this one. Yes. And four waters. And two Coca-Colas. Thumbs up. Thumbs up. Pepsi. Pepsi. Še, okay. Še, še. Two orange juices. To je edini način, da ga ne zgubiš. And one lemon juice. quick chocolate, we have chocolate. Two chocolates. Še. Oh, full of. Dej nudle, še nudle. Nudle, the cup noodles. Čitno je tlet kukov prometu, mora se grep do konca, dokaj ne prijaš mem. Lej, pa še nisem zmagal. Me že prihtela spet. Moš kar malo skomovčke, kaj? Zdaj pa noče vzeti denarja, niti noče mi dati stvari. Ti zdaj dubo vodo not. Zakaj nam je dal pa kar vodo not? Thank you. Thank you. Here we go. Ali vidite prej, da smo morali več. No, zdaj smo pripravljeni na pot. Vse skupaj je bilo to 6 evrov, pa še dve kap nudel, one juhe so dobila. Kar pocet, ne. Is this the right train? Oh, lucky you. Yeah. Oh, thank you so much. Thank you so much. Coupé. Tako, to je najin cabin. Oziroma deliva si ga očitno še z nekom, ki mogoče pride, a mogoče ne. Ampak je tako, midva sva res hotla spet k tej pristnosti in sva rekla, deva en middle class vzeti, ker so bokirala zadnji moment, je bila edina opcija, sam še first class in to je v bistvu najvišji razred. Obstajajo še pol posebni vlaki, ampak med normalnimi je to prvi razred. Se pravi ponuditi posteljo od spodi, posteljo od zgori. V nižjih razredih je pa v vsake kabini 6 postelj, v bistvu tam sploh kabina ni, ampak je vse odprt. Smo česar koli se dotaknem, si moram pol razkužiti roke. Skoč se moraš nečesa dotikati. Verjetno je marsikoga šokiral Bombaj, ampak to je pač največje indijsko mesto. Ogromen revščina je tukaj, tako da obljubam, da bova zdaj najdla tudi malo lepše kraje. Sej, Jaipur je pa med 20 najbolj onesnaženih svetov, kar se tiče zraka. Če pa greva v Delhi, je pa četrti najbolj onesnažen mest na svetu. Tako da imamo kaj vse na kup. Že, jaz sem mislil, da ti ščurk leze tam pr nogi in je bila miš. Mš, verjetno nav edina. Oh. A taka bo pot, ali kaj? Brez krivi. Zanimiv je tole vse skup. Pridružila se nam je miška, dobesedno miška, taka majhna. In naprej sem bil jaz tako ne jo futrat, da nav na eni kabini. Na kar se je Reva prlimala na eno past in je zdaj tam prlimana in... Smil se mi, ne, kaj se to zdaj naredi. Poklicala sva enega upravnika, tako da
jo bo ven odnesel. Drugač pa to kot je first classu, ne. Ful je dober, ker smo dobili rjuhe in deko in polštar. Ampak to je vse tako, kada bi en uporabljal ene dve uri nazaj, se mi zdi. Zato, ker so prav dobesedno sem pa tam kakšno kocino najdeš. Pol je takole malo rjav pri nogah in pri glavi, tako da se v bistvu težko odločam, ki bi imel polštar pozicioniran. Pa tudi seveda prevleka za polštar je precej rjava. Ampak hvala Bogu sem jaz dosti pripravljen in imam eno deko za pokrit in eno rjuho za počes. Ampak tako, no, bolj kot na svet mogoče, da pridete pripravljeni. Gospod je prinesel novo past. Tako da upam, da nam še kakšna miš prišla. V glavnem, že, prišla sva dol iz vlaka, midva sva prišla zdaj v Jaipur. Posod, ki sva na internetu brala, kdaj je Holi festival, je pisal 8. marc, to je jutr. Danes je 7. in midva sva prišla zdaj iz vlaka dol in čisto izi na kavico in slučajno prijava zdaj do tega hostla in so že vsi pobarvani in so rekli ne. V Rajasthanu, v tej državi, je Holi že danes, 7. v enih delih Indije pa jutr. Posod malo drugače praznujejo. Čist noro. In zdaj le skr nekrat Milos mora čez 20 minut mora biti že dol in gre v bistvu na... Vzela sem prav ene karte, hotel sem se takrat to ful bolj pripravil, ampak jih znajo toliko iznenadil, da sem vzela ene karte za nek festival, ki ne bi se vsi dobili skupaj in tam to praznovali. Upam, da bo dober, nič ne obljubam. Takole, roke dam noter, mikrofon je v zuni, pa očala gor, ki ba je, hitro v oči pride ta hodič. Poglejte ga, Gandhi. Gandhi. Happy Holi. Happy Holi. Happy Holi. Se pa kaj radi objemajo? Ful. Happy Holi. Happy Holi. Da povem, kaj je Holi. Holi je festival baru, ki temelji na hindujski veri. Are you a vlogger? Ja. Subscribe to Beat Vlogs. Thank you. V glavnem, where you from? Slovenija. Very, very beautiful country. You have to do this also. Of course. Do it next time. Happy Holi. V glavnem, bit s temi barvami v bistvu ponazarjajo, kako dobro zmaga nad zlim. Zelo podoben tudi kot naše maškare, ker s tem v bistvu ponazarjajo tudi začetek pomladi. No, kakorkoli, ena sama pozitiva, vsi se obmetavajo, vsi se imajo radi. Malo te objamejo, vsi so veseli. Lušte. Sari rati džagi na soive, teri ja mohabbeta sa tajave. Sari rati džagi na soive. Woo!
pekoče, ampak to svežilno, ki pulce je juhe noter, pa mrzlo je. Imenuje se pa manipuri. Prvo ti da krompir not, pa pa z juho zalije. $0.15 stane ena. Mislim pa, da bi vsen malo razkužil zdajle čez. Bova malo Jamesončka čez butelna, kankol ne veš. Ne, ko vem, da vas zanimajo cene, bom natančen. Sva jih pojedla 6-7, pa sva dala $0.25 za vse skup. Noro, to je praktično zastonj. Dober je ta street food, res. Koliko enih različnih zadev imaš za probat, pa res težko zapraviš več kot 5 evrov v celom dnevu za hrano. Ok, če se nekam res nobel usedeš. Kjerkoli sem bil, po moje, pa to najcneje hrana. A ne? A bi bila še kjer cneje. Mislim, sploh na to izbero v Afriki, niti niso toliko tega street fooda jedla. Turčje pa to. A ni, tam je po 2-3 evre un kebab. Peru je bilo tudi 4-5 evrov so bili jedi. Kaj je pa res, najes se, piješ pa je kar 2 evra ali pa 2 evra pa pol, kaj ti sploh ni jasno. Tu pa Nirs, en tu če pati. Naročilo sva čepati, to smo se že v Afriki naučili, kaj to je. Se pravi, palačinka iz moke pa vode, pa eno omako s panirjem. Indija je država z največjimi vegetarijanci na svetu. Skoraj 40% ljudi se izogiba mesa, kar je več kot kjerkoli po svetu. To probajo nadomestiti s panirjem. Panir je pa v bistvu sir, ki je... To je noro. Panir je pa v bistvu sir, ki je ful bogat z beljakovinami. In je Indija največja proizvajalka mleka na svetu. Portugalci imajo pa najmanj vegetarijancev. A res? Malo več kot 1%. Odlično. Ta sir je tako kot en tofu, bi rekel. Tale omakca je pa tako fajn masna, pa ful enih začimb, no, polnega okusa, pa malo pikanta. Dost je tako teh omak podobnih, sam te začimbe so malo drugačne, no. Jaz pa, ker nisem tak velik razločevalec okusov, ne ločem dober, no, mi je pa vse dober. To je pa res. Prvi dan Jaipurja je za nama. Jaipur je glavno mesto države Rajasthan znotraj Indije. Moram reči, da je precej bolj prijazen v primerjavi z Bombajom. Tudi zrak se mi ni zdel tako težek, kot je v Mumbaju. Le kakšna vidljivost. Pa tudi pločniki so bili večinoma do konca narejeni. Lahko hodeš po pločniku. Ja. Bombaj, če je kje 2 metra pločnika, si vesel, ja. Ker je potem spet, kot da bi en bombo vrgal cel sud. Tudi krave so se mi zdele bolj zdrave. Ja, to še nisem povedal, ampak posod hodijo krave po cest, zato ker so krave svete živali. Za danes je to. Zdravje. Zdravje, jutro pa naprej. Edin oblačen dan sva midva zbrala za ogled astronomskega observatorija, kjer imajo instrumente za določanje raznih azimutov, sončnih ur in vseh takih zadev, ki so seveda odvisne od sonca. Tako da bova danes iz njih zelo težko karkoli razbrala, ampak vse je boljš, da izkoristiva ta zadnji dan v Jaipurju. Te sončne ure, to jaz nič ne verjamem. Do zdaj vse, kar sem videl, je narobe. Ja, ni da to, vse je prav delo. Klej gre ena senca. Kaj je to? 84. Ne, jaz se čisto še znajdem. No, pa se je midva ne bi tako ustrajala, da greva to pogledat, ampak je tukaj največja kamnita sončna ura na celom svetu. To me pa zanima, koliko je to velika zadeva. No in to je ona. Prav ta sončna ura deluje tako kot vse ostale sončne ure. Glede na to, kako pada njena senca na njeni skali,
pa lahko razbereš, koliko je ura. In kaj so v bistvu s tem dobili, ko so naredili največjo uro? Večja, ki je, bolj je natančna. Tukaj vidimo čist drobne tele črtice, kar pomeni, da si lahko tudi na sekundo točno razbral. Ne? Visoka je 27 metrov, tako da jaz ne mislim podirati tega rekorda. Še enkrat podarjam, da ne bo kdo pr kvizu milijonar narobe povedal. Visto bi se rad zahvalil youtuberju Bitu Severu, ker sem to v njegovem videu videl. Budimpešta. To je pravi odgovor! Največja kamnita sončna ura na svetu. Kamnita je pa zdaj sam zaradi teh plošč. Ne? Se pravi, najbrž, če zdaj položimo lesene dile, čez to bo pa največja lesena sončna ura na svetu. Čiz! Kot belci pa kar popularno v Indiji. Ja, mi je pa včas tudi naroden, kada punca fantu telefon in ja. Se gre slikat z enim, pa še z drugim odnaju. In je malo tako, no. Drugač pa Jaipur, k dan pa noč v primerjavi z Mumbajom. Sej najbrž, če gledaš to iz Ljubljane, ne moreš reči, da je to čisto mesto, pa da je promet veliko bolj umerjen. Ampak v primerjavi z Mumbajom je pa to dan pa noč, res. Hello, my friend. Hello. Res, sem sva se prišla prav malo odpočiti. Je pa ogromen turistov, tako indijskih kot tujih. Ker v Mumbaju, ne vem, če sva videla tam 2-3 turiste, pa so videla po mojem milijon ljudi. Ja, definitivno. To je skos tako v Indiji. Skos slikati, rukovati in to je to. Šla sva kle na eno terasco, da bi naredil jaz posnetek v uno smer in je rekel, da ne, da lahko sva tukaj, sam ne smeš kaj gledati, že nekaj. Aha, sorry. Lahko se delava, kada gledava magnete, ne smeš pa tja pogledati. Ja. No? Hey. Ej, hitro pogledaj. No. Hitro pogledaj, kaj. Jaz vidim opico in vidim kapo na tebi. To gre v vlog, tudi če ti ne rata, te lahko pa sram. Ni, daj na sršena, vej. Ne se bo skapo. Je, it's okay, ja. Ja. Ne. Daj, ko me užvajzen, ej. Daj, no. Po meni bolj prijazni, se bo zihar še kakšne opice. Daj, žena. Sam še enkrat probim. Ej, prva opica ni bila prijazna. Vete, ti bliži posnet, kaj pa tako nadeleč. Pardon, ne, daj. Ne veš kaj? No. Je, rekel. How much? 100 rupees. No, 50. So naj pa upozorili, da je zelo spicy, kar pa mi dva itak obožujeva, zato pa so že od nekdaj hodili v Indijo, ne, po začimbe. Se ne čudim zakaj, res so mojstri kulinarike. Sem pa naročil Coca-Cola in sem jo dubil takole v ledu, kot kakšen prestižni šampanc. Tudi nek nivo, ne? Nek nivo, ja. Pa pa je. Pa me je upozoril. Kašem glasno. Me je upozoril, da je pikantan, ne? Jaz sem nekaj tudi kar velik ljubitelj pikantnega, ja. Ampak... To je kar pikanten, ja. A tudi zanimiv okus je. Tudi zanimiva tekstura je, ne? Neke nitke vam binglajo. Da vidim, če boš ugotovil, kaj je. Kaj ne boš povedal? To ima pa okus v parfumu, a nima. Malo hoče biti ingver, ampak tako še kisel zraven, pa še slano. Pa še malo pekoč. O, Marija.
Sorry, sir. What is this? This one is a mixed pickle. Mixed pickle? Yeah. Yes. With lemon, chili, carrot and other vegetables. Lemon, chili and other vegetables. Very interesting. It's very interesting. Spicy. Yeah. You tasted it? Yeah, it's spicy. It's good. Good. Yeah, it's good. But I couldn't tell what it is. That's why I asked. Okay. You are taking a photo, so I just want to take this. Yeah, da so videli, da snemava, pa bi bo gospod dal še en turban na glavo, očitno. Ha? Thank you. Fine. Ha, še ti? Ja, yes. Yeah.